Se zgodi. Živo, Matej Glivar je moje ime, gledate podcast Rast. Kot vsako sredo se tudi danes pogovarjam z nekom, ki je tudi meni osebno vzor in od koger se lahko vsi nekaj naučimo. Danes ne povem sledeče, no, Mitja Krevs je moj gost, večino ga že poznate kot odličnega tekača, kot nekoga, ki ima res še vedno zelo, zelo velik potencial, o katerem bomo tudi več in več rekla kasneje. Sicer pa, da povem, zakaj se tile podcasti dogajajo. Opala, sekunda. Can you put the battery to charge, please? Ja. Torej, tile podcasti v bistvu jih vodim zato, ker sem prepričan, da je v življenju, bom rekel, pomembno, da imamo ne samo vse cilje, rezultate dosežene, ampak da imamo predvsem neko osebno zadovoljstvo, ki nam omogoča, da se počutimo dobro v svojem telesu, da živimo dobro, polno življenje in predvsem zaradi tega, ker zelo, zelo vplivamo, bom rekel, na druge, ne glede na to, v kakšnem stanju smo. Če smo slabe volje, če nam nekaj ne gre, če se nekaj v bistvu nam poruši življenje in tako naprej, če smo negativni, jezni, slabe volje in tako naprej, zelo vplivamo na druge. In obratno, če smo, bom rekel, nekako na dobrem, dobrem čustvenem stanju, če se počutimo dobro, če smo nasmejani, srečni, zadovoljni, potem lahko naredimo več. In zdaj, kako priti do tega, da smo zdaj na nekem dobrem nivoju v življenju, kjer se dobro počutimo ves čas, to je, bom rekel, stvar odločitve oziroma stvar navad, ki se jih v bistvu priučimo od malega, po drugi strani se jih pa da naučiti kasneje. In zato imam danes tukaj tudi gosta, ki je na tem področju zgled, ki nam bo povedal, kako on razmišlja, kako v bistvu gre čez neke težke zadeve v življenju, kaj se je mu zgodilo, kaj je potem naredil in kako dosega, bom rekel, ves čas stalno neke dobre rezultate, ki so mu pomagali, bom rekel, tudi uspehov na športnem področju, osebnem področju in tako dalje. Mitja Krevs, pozdravljen, kako si danes? Živjo, ja super, no. Poredo. Evo, no. In hvala za povabilo, ne, v ja. Podcast. Jaz moram reči, da sem zelo vesel, da si se odzval na povabilo, ker mi se poznava že leta in leta, ne, še iz atletike, ker sem jaz še atlet. Zdaj, ne vem, tisti recimo, ki spremljate danes pogovor, no, napišite mogoče, ugibajte, kaj sem jaz treniral, Mitja je tekač, prej teko na, ne vem, 1500 metrov, pa 5000 metrov, pa 10000 metrov, zdaj teče celo maratone. Kaj mislite, da sem jaz počel? No, lahko ugibate. Skratka, poznava se, bom rekel, še iz mladosti, definitivno pa je bil nedi z meni vzorno in ne mogoče, ker preberem par zadev o Miti, no, da ga tudi tisti, ki ga še ne poznate tako dobro, malo bolj spoznate z njegovimi besedami. Mitja zase pravi, da je tekač, oče in partner, ki se s tekom ukvarja že od malih nog. Šport je tako ali drugače del mojega vsakodnevnega življenja, bori si kot navijač ali kot tekač. Skratka, v teku je doma, v teku se počuti najboljše. Pred leti je tekmoval na atletskih stezah, v zadnjih letih pa se je presedlal na daljše razdalje do maratona. Je velik ljubitelj narave, razgledov in v narave in morja. Zelo tako. Mitja ceni majhne pozitivne vsakodnevne malenkosti, ki se mu zgodijo in je zelo hvaležen za vse, kar ima v življenju. Mitja, tole je bila tvoja, bom rekel, tvoj opis, hvaležen si za vse v življenju, dejva kar s tem začeti, no, zakaj si tako hvaležen za vse, kar imaš v življenju, oziroma zakaj si pravzaprav najbolj hvaležen? Ja, v bistvu, da mislim, da pogosto pozabljamo na tiste stvari, ki jih imamo in se nam, dokler jih imamo, se nam nekatere zdijo čist samoumevne. Ne? In recimo, dokler smo zdravi, v bistvu sploh ne pomislimo ali pa ne cenimo dovolj tega, ampak se tega zavemo šele takrat, ko nismo. In sam pri sebi se večkrat pomnim pravzaprav, ne, ob vsem tem vsakdanjem tempu, ko si kdaj slabe volje in tako naprej, da konc koncu pomisliš, ok, lej, mogoče tole ni bilo glih najboljše, ampak imam pa to, sem, ne vem, zdrav, konc koncu ni konec sveta, je bila mogoče nek slaba situacija ali kakorkoli in se poskušam čim večkrat pravzaprav opomeniti na ta način in v bistvu se ne jemljem stvari, da so same po sebi samoumevno, da jih imam. No? Tako da mislim, da če gledaš pol tudi tako na ta način, da si pol bolj hvaležen res za tisto, kar tudi imaš. Uf, to si super povedal. Prej to vprašal naprej eno zadevo, bi sem omenil tistim, ki zdolje spremljate, ki gledate, napišite, zakaj ste vi hvaležni, oziroma občutek, bom rekel, ta občutek hvaležnosti vsak dan. In če ne, ne, zakaj ne? Ker to, kar je Mitja prej lepo omenil, ne, da se nam zdi zelo hitro samoumevno vse, kar imamo, ne, vse, kar se nam zgodi v življenju. Ne. Velikrat mislimo, da je samoumevno, da imamo dve roke, 10 prstov, ne, da imamo glavo, ne, da lahko razmišljamo, da imamo, ne, usta, da lahko pijemo, oči, da vidimo in tako naprej, ne, da imamo streho nad glavo, ne. Zdaj, tole bom rekel slovenski podcast, ne, čeprav se vam javljam iz Švice, ampak gledajte, v Sloveniji živimo, bom rekel, sansko življenje. Pred, ne vem, leti, no, mislim, še leta nazaj, nikjer ni bilo, še nikoli ni bilo, bom rekel, toliko dobrega časa, zato da si živel svobodno, tako, kaj sam želiš in tako naprej, seveda pa si lahko ujetnih nekih misli,
vsakodnevno, ne, tudi glede in COVID-a in glede drugih stvari, če si tako želiš. Ne. Ampak Mitja, daj mečkem več povej, zakaj pa misliš, da ljudje tako radi zapadamo v to cono, kjer mislimo, da je pač vse samoumevno, da je vse nekaj normalno. In zakaj si ti v bistvu pravzaprav postal tukaj hvaležen za stvari, ki jih imaš zdaj? A se je to zgodilo kar naenkrat, ali si bil ti odnedi hvaležen za vse, kar imaš? Pa ne, sigurno verjetno ne, ne, ampak ko poslušaš zgodbe drugih ljudi, če grem spet na zdravje, ne, pa imamo invalide in tako naprej, in ko slišaš te zgodbe, kakšne, kako nekateri živijo, mi pa v bistvu, ne vem, se pritožujemo, ko moramo iti, ne vem, 200 metrov dodatno peš, ker smo daleč parkirali avto in tako naprej. In preko teh, se pravi, zgodb od drugih, pravzaprav se pol v bistvu sam spomneš, smo, ne, okay, on, njemu je res lahko hudo, ker recimo ne more hoditi, ne, ne pa meni, ko moram iti 200 metrov dlje peš. Ne. In v bistvu prek tega, na ta način, sem v bistvu polej tudi sam pri sebi, ko razmišljaš, ne, sem začel drugače gledati na, na te stvari. Ja, vsekako je, če samo fokus, ne, včasih, če sem pogledaš na to, kar imaš, ne, ker ponovat ne pogledamo, ne, ponovat vedmo, ker imamo pač možgane stare, ne, 10 tisoč let ti možgani nam sem hočel v bistvu pomagati preživeti, ne, in nam ves čas nekako iščemo, kaj narobe, kaj ne dela dobro, kaj bi bilo lahko boljše in tako naprej, ne, in če se zavestno ne odločimo, ne, tako bi si ti mi te rekel, ne, da pač vidiš, kaj imaš v življenju, potem velikrat trata samoumevno, oziroma kasneje celo živiš v nekem slabem stanju, sem zato, ker imaš fokus na tistem, kar nimaš, ne pa na tistem, kar imaš, ne. Ja. Ja, recimo tudi ta vsakdanji tempo, ne, se konc koncu službe in tako naprej, ne, to nas, kar gremo samo, ko roboti na nek način postanemo, zjutraj vstanem, gremo v službo, ne vem, domov hitro po upravke, tako in kar pozabljamo na stvari, ki nas pa konc koncu napolnejo, se mi ne hodimo v službo, sem zato, da, ne vem, ni smisel življenja, samo služba, pa da boš priživel, ampak konc koncu naj bi največ tis čas, prav po službi, prosti čas, od tistega imamo največ, konc koncu, da dobi nek smisel življenja. Ne? In ta vsakdanji tempo nas pa velikrat presilo to, da potem pozabljamo na te stvari in samo gremo, kako moramo delati, kako moramo to narediti, kako moramo to narediti. Ne? Vse ja, vse včasih težko in tako naprej, ampak na koncu se moramo vseeno vzeti nek čas, da v bistvu, da imamo res nekaj od tega, ne, ne samo, samo delo. Ne? Ja, ker tudi kako bi si rekel, ne, večina ljudi pač se ukvarja z delom večino časa, ker itak si recimo 8 ur na dan, ne, vsaj, ali pa kakorkoli na delu in pač o tem veliko razmišljaš, veliko ljudi to še domov nese, ne, veliko ljudi tudi kakšno stavo energijo domov pa nese sabo, odgovorim tudi sebe, ne, kako bi bilo pred leti in ja, ni to dobro niti za sebe, niti za druge in na končni fazi, ne, čas recimo mineva je zelo hiter, ne, si da opazil mi te, le, že zdaj, ki se pogovarja s tabo, z mi je spoznala, so bila pol mlajša, skor, ne? Ja. Ja, skor, ne skor, pol mlajša, ne? Ja, a veš, čas hitro teče in kar naenkrat si star, ok, zdaj si star, ne vem, 35, pol si star 45, pol si 55, pol si kar naenkrat 80, ne? In če ne znaš, bom rekel, res se ustaviti, potem trenutku reči, ok, imam, tako bi si prej rekel, ne, dve roke, dve noge, eno glavo, imam družino, imam streho nad glavo, imam ljudi, ki jih imam rad, ki moje mene radi, potem praktično res ne moreš dobro živeti. In to je poanta tega podcasta, ne? Poanta je v tem, da se pogovarjamo o stvarih, ki so ponovat pozabljene, zato ker živimo ta hiter tempo življenja. In to zdaj ne pomeni, da ne smemo veliko stvari narediti, da ne smemo imeti visokih ciljev, da ne moramo v bistvu doseči vsega, kaj si želimo, daleč od tega. To sem pomem, da kljub temu, ne, da če nam nekaj ne uspe, ali pa kljub temu, da se v bistvu borimo za neke stvari, pa kljub temu, da imamo težavo, vsi imamo težave, vsi mislimo, da so naša težava največja, ne, ampak da dejansko res cenimo to, kar imamo, ne. Mite, kako bi ti sam sebe... Sem še nekaj, no, če lahko sem dodam, ne, recimo, doskrat se dogaja tudi, recimo, ko gremo čez različna življenjska obdobja, ne, pa če gremo že z šolo, ne, pa si rečemo, jo, sem da šolo, osnovno šolo dokončam, pa sem da srednjo šolo dokončam, pa bo pa, ne vem, lažje. Pol, ko smo na faksu, sem da faks dokončamo, ne, pa smo spet, samo da dobim službo, pa se bo umerilo, ne. Skozi smo tisto nekaj prehitevamo, sem da to končam. Zakaj? Dajmo biti, ok, zdaj sem v, tej, v tem življenjskem obdobju, kakorkoli, pa daj ga izkorist. Ne? Zato, ker se mi zdi, ker skozi gremo, pa da bodo otroci odrastali in tako naprej, kaj, ker naenkrat bomo stari,
In pa boš za nazaj mogoče razmišljal, pa boš rekel, pismo, si takrat je bilo pa ful fajn, no, na srednješolska leta, takrat so bile pa res najlepša leta. Ampak takrat, ko smo bili pa srednješolci, smo pa samo na jo, sem da bi to srednja šola, pa da grem na faks in tako naprej. Tako da dimo biti, ok, ne bo to super obdobje, v katerem smo, pa da imamo ga živeti, ne. Itak bo šlo že tako hiter naprej, ne, samo po sebi, ne. Tako da to se mi zdi tako zelo v splošnem, ljudje zelo dostkrat razmišljajo to, sem, da bo to šlo min, pa bo potem bolj. Vsi konc koncu, mogoče ono obdobje bo šlo min, bo prišlo drugo, bodo druge težave ali prepreke, kakorkoli. Vsako obdobje ima neke pozitivne in negativne stvari, ne. Ampak mi smo v tistem obdobju in dajmo biti v tistem, pa tiste pač pozitivne stvari, ne. Tole si odlično povedal, res odlično, zato ker ne znamo v tem trenutku živeti, ne, velikrat. Sam mislimo, kaj bo jutri, ne, za jutri se pripravljamo, smo lahko pod stresom, živčni in tako naprej, ali pa mogoče ljudje živijo v preteklosti, ne, kaj se je zgodilo, pa se potem nekako ves čas pogrevajo te stvari, ne. Veliko tudi, recimo, če tako pogledam eno metaforo, ne, življenja, ko se vam zgodi, da se nekaj slaba izkušnja, ne, ki se vam zgodi in potem jo premevate še dolg časa, ne, je zanimivo, ne, zakaj recimo, če gledate nekaj zelo slab film ali pa grozen film ali pa nekaj, ki si res ne želite gledati, ne? Če ga enkrat pogledate, ne? Pa če vam res ni všeč, a ga boste pogledal še enkrat? Ja, ne bomo, ne? Mislim, zakaj bi pogledal slab film še enkrat, če je res beden ali pa celo slabo volite spravo, ne? In tega ne počnemo. Počnemo pa to, bom rekel, z našimi mislimi ves čas, ne? Zato jaz tu govorim o fokusu, ne? Tu, kad ti govoriš, ne? Iz prakse. Skratka, da se fokusiraš na to zdaj, ne? Tudi na prihodnost lahko, ja, ampak ti živiš zdaj, ne? In če se zdaj v tem momentu ne znaš dobro počutiti, vsak izmed vas, ki se zdaj, bom rekel, v tem momentu ne počuti dobro, je stran vržen moment, ker tega trenutka zdela ne bo nikoli več. Ja. Pa tega tudi ne. Ok, to je bo hec, ampak je res ne. In če ne znaš, da v tem momentu se spravi to neko dobro volo, potem se ne boš znal nikoli, ne. Ker tudi pol, ki boš, ne vem, ki boš naredil faks, ali pa ki boš dubo punco, ali pa ki boš se poročil, ali pa ki boš dubo otroke, nikoli ne bo kar drugačne. Boš vedno v tem momentu zdaj, ne. In se boš mogel znati, zato zdrevo, da če je danes. Super, Mitja. Ja, tudi recimo, ne, če gremo na te negativne trenutke, ne, ko razmišljamo mogoče za nazaj, ali pa celo naprej, ko nas nekaj čaka, ne, recimo, pa se že ono psihološko pripravljamo, da bo nekaj negativnega, ne, recimo. Ja. Ta trenutek, recimo, negativen, če bi mi živeli dejansko v tistem trenutku, ko se bo to zgodilo, bi trajal, rečem, nek kratek čas. S tem, ko pa mi razmišljamo v naprej oziroma za nazaj, ga v bistvu podaljšujemo. Ne? Uh-huh. In je v bistvu škoda, ok, lažje je mogoče res reči to, kakor pač v praksi, ampak saj da poskušamo zmanjšati, pa bomo že nekaj naredili. Ne? Ker je škoda, da ga v bistvu negativen trenutek ga že prej prekličeš, pa še potem za nazaj razmišljaš v njem. Ne? Se pravi, da v bistvu ga podaljšuješ. Ne? Tako, ja. Pa tudi ni se ga treba bati slabih trenutkov, ne? Ker mi ravno tudi slabe trenutko, da damo kot prvo cent, kar je dobro, ne? Kot drugo je včasih nek slab trenutek, ne? Mogoče dober trenutek, ki vidiš potem čez par dni, ne? Včasih je naša stvar v življenju, ki se ti zgodi lahko nekaj najboljšega, tako da zato pa je, ne, pomemben odnos, ki ga imamo, ne, do življenja. Zdaj, da vidim, recimo, tukaj še Nataša Proger napisala en komentar, evo, da boš malo pokomentiral, Mitja. Hvaležen sem za to, da lahko hodim, se gibam, telovadim za vodo, družino, hrano, prijatelje, kreacijo posla in za take čudovite podcaste. Hvala, Nataša. Ne? Kaj ti recimo pove tale komentar od Nataše, Mitja? Kaj bi rekel? Ja, lepo, ne? V bistvu sama kar neke stvari naštela, ne? Tako da recimo je veliko stvari, za katere smo lahko hvaležni, ne? Sem, če pogledamo z pravega zornega kota, ne? Da se ne obremenjujem, poleg pa nekaj malega nam nekaj ne štima ali nek manjši prepir, da se ne obremenjujemo preveč s tistim, ki je konc konca neka mejhna zadeva v primerjavi z vsem tem, kar je recimo Nataša naštela. Ne? Ja, ja. Ker je v bistvu to so pa konc konca glavne stvari, ki jih rabimo. Tako da ja, razmišljati bolj v tem res, cent to, kar imamo, ne? Pa mogoče te stvari, ki se mi vsakodnevno mogoče z negativnimi stvarmi ukvarjamo, bodo konc konca čez eno leto, nepomembne si, da bomo spomeljni, v tistem momentu pa mislimo tist dan, da je pa to, ne vem, najhujša stvar, ne, recimo. Ja, ne? Ja. Ampak čez nekaj časa bo pa to šlo čist nekaj min in spoh ne bomo mogoče spoh vedeli, da je to bilo. Ne? Ja, res je. Ampak kako bi pa recimo predlagal nekomu, ki tole zdaj gleda, ne? Ki pa nima, bom rekel, tuk tega,
kako bi rekel, pozitivne naravnanosti, ki ne vidi toliko stvari dobrih, ker pač so ljudje, ki imajo res večje težave, ne? Vsi imamo težave, vsi mislimo, da so naše težave največje, ampak nekateri imajo res mogoče večje težave, več stvari, na katere ne morejo vplivati, ne? Kaj bi rekel, kaj lahko tak človek naredi v tej situaciji? Jaz mislim, da v bistvu vsi imamo v življenju neke prepreke, ne? In mogoče z nekim namenom, ne? In v bistvu na teh preprekah se pravzaprav največ naučimo, ne? Čeprav se mogoče tak sliš, ne? Ampak, ko nam je vse dobro, je vse samoumevno, vse nam laufa, mogoče takrat še najmanj res cenimo, kako nam vse gre, ampak ko nam pa ne bo šlo, ne, takrat bomo šele znali, v tistem momentu sicer to ni najboljš, ampak kasnej bomo pa pogosto videli, da smo se iz tega nekaj naučili, največkrat se naučimo glih iz naših težjih trenutkov, naših napak, pa čeprav v tistem trenutku to ni najboljš, ampak takrat bomo v bistvu se nekaj odnesli od tistega. Ne? In ja, takrat iz negativnih stvari potegnem pozitivne. Predvsem, ok, to se je zgodilo, ampak kaj lahko iz tega največ vam potegnem? Ne? Kakšno spremembo moram mogoče narediti? Mogoče ta pot ni bila prava, ampak moram iti po neki drugi poti. Ne? Pa se to na dolgi rok izkaže, v bistvu, da je bilo to v bistvu boljša izbira, ne, recimo. Ja, veš, tukaj je dobro pokazati, da je vse v odnosu, ne? Ker če ti recimo rečeš, da se boš nekaj naučil v slabi situacije, vsak se nekaj nauči, ne? Ampak ti se lahko učiš nekaj slabega, ne? Kot aha, tega ne smem več, to je grozno, tega se bom izogibal, tega se bom pač branil, ne? In se naučiš pa, da potem tudi tako življenju deluješ. In potem si lahko ves čas v nekem takem stanju, ki pač ni okej, ne? In tist, kar je ključna stvar tukaj, pa je odnos, ne? In če imaš tak odnos, ki imaš ti, praviš, ne? Skratka, da se nekaj dobrega naučiš, ne? In vsake stvari najdeš nekaj dobrega, potem si zmagal, ne? Drugače pa lahko zadeva precej težka, ne? Kaj bi rekel, recimo, kaj je bila prelomnica v tvojem življenju, no? Ki si jo recimo doživel, ki je bila ali pa velika sprememba v življenju, no? Ki ti je zaznamovala, ki je spremenila, bom rekel, tvoj pogled na življenje ali pa tvoj svet, ali a imaš kakšen tako, tak dogodek? Ja, zdaj, če gre mogoče malo na športno pot, ne? Ja, ja. So bile definitivno poškodbe tiste, ki so najbolj bile športnika, pravzaprav najbolj, bi rekel, prizadene ali kakorkoli. No? In recimo ena poškodba je bila pravzaprav, ko sem bil leto pa pol sploh brez teka, ne? In takrat pravzaprav lažje bi bilo sicer zaključiti, ne? Recimo, ni bilo prijetno nekaj, tako kot sem prej rekel, v bistvu nove stvari sem se ravno iz tega naučil, ne? Pravzaprav, pa če zdaj gledam, mi ni žal, da sem ustrajal, da sem nadaljeval, ker je bilo v bistvu pol pot, če se ozrem nazaj, v bistvu zelo lepa, kar nekaj lepih rezultatov, tako da se v bistvu ustrajanje splačalo, je bilo potrebno biti potrpežljiv, ne, recimo, res ni bilo lahko, ampak ja, danes mi v bistvu ni žal, da sem nadaljeval, no, čeprav je bilo takrat pa kar težko, ker v bistvu ti ne veš vnaprej, nisem pravzaprav vedel, kako bo, ne, pa izgledalo, da že bo boljš, pa imaš tiste, bi rekel, ko se vračaš nazaj, pa imaš hkrati padce, ko že misliš, da bo ok, pa spet ni ok, pa si spet za par mesecev brez teka in tako, ampak ja, na koncu je v bistvu urestvalo vseeno. Ok, prej te naprej vprašam, ne sem povem, da tisti, ki spremljate, napišite še komentar, vprašajte, kaj Mitja to, zdaj v bistvu lahko uživo se delujete v pogovoru, tudi kaj poveste, kakšno svoje mnenje, mogoče svojo izkušnjo, bo tudi Mitja pokomentiral, ampak Mitja, da to nekaj bolj konkretno vprašam o tej izkušnji, no? Malo bolj iz perspektive, kaj, mislim, zakaj ti je bilo tukaj hodo, recimo, takrat, ki nisi mogel en let pa potečiti, ne? Veš, kaj se je zgodilo? Ja. Zdaj, kaj še si imel prej pričakovanje, kakšne cilje si imel, zakaj se je to zgodilo in potem verjetno je bila tukaj ta prelomnica, ne? Malo več povej. Ja, konkretno, jaz sem se takrat pripravil v bistvu na, lovil sem normo za evropsko mladinsko prvenstvo, to bi bilo v bistvu moja prva taka večja tekma, ne? In kar naenkrat si ti poruši od tistega, ko si prej bil zelo blizu tej normi, kar naenkrat si v trenutku, ne sem, da nisi blizu, ampak teč ne moreš, ne? In sveti kot mlad atlet, neke cilje imaš, mladinska kategorija se konc koncu zaključi potem tudi, ne? In ne moreš prestaviti, ne, da bi rekel, bom pa naslednjo leto.
In zaradi tega mi je takrat še toliko bolj, ne, pa seveda ta svoja pričakovanja so bila, ne, in zato je bilo pol tudi toliko težje, ne. Potem pa seveda, ko sem se v bistvu vrnil, pravzaprav nisem bil več mladinec, ne, enostavno preskočiš to kategorijo. In ja, pa začenješ v bistvu od začetka, ne od tam, ko si nadaljeval, mislim od začetka. Bistveno nižje, kot kar takrat, ko sem zaključil pred poškodbo, ne. In v bistvu Jasno. tam, kjer si že bil, zdaj tudi na začetku sploh nisi, ne. Moraš sploh, da tam, da tistega nivoja prideš, plus da potem še to nadgradiš, ne. Tako da je pač pol, seveda, pot kar dolga, no. No, veš, ampak tukaj na taki točki recimo tudi veliko športnikov obupa, ne? Kot prvo si recimo iz mladinca prišel v člana, ne? Kot drugo nisi mogel leto pa pol trenirati, ne? Kot tretje, verjetno se potem tudi spremeni to, da nisi več v šolo hodil, kot je normalno, ampak si pač bom faks, pa mogoče kaj delal, ker treba že kaj zaslužiti, ne? In tudi, če danes Ja. recimo vem, da bom rekel, kljub temu, da si profesionalen športnik, še vedno delaš, ne? Tako da res imaš življenje na polno, ampak od kje misliš, da imaš to energijo, pa to željo, pa od kje si dobil, bom rekel, energijo, da si šel naprej, da si še naprej tekel? Zakaj? Po enem letu pa pol ne treninga preskočil si, bom rekel, v člansko konkurenco. Je mene vedno gnalo to, da sem verjel vase, da v bistvu lahko še, da sem še boljši. To je v bistvu stvar, ki me je najbolj pravzaprav vedno gnala. Tudi kasneje, ko so bile poškodbe. Jaz sem bil pred nekaj leti, pravzaprav sem imel tri, pravzaprav štiri sezone zapored, ko sem se, ravno preden se je sezona začela, sem se poškodoval. Kljub temu, da sem v bistvu dobro treniral, sem se tik pred sezono, v bistvu, to je bilo obdobje najbolj obsežnega treninga, ne, takrat, ko si najbolj potencialen, da se kaj poškoduješ. In to so tisti kar udarci, ne, ko daš v bistvu celo zimo, več mesecev treninga in potem tega ne moreš pokazati, ne. Ampak tudi takrat, kadar je bilo, čeprav je bilo to tako zaporedoma, vsako sezono, me je zmeraj gnalo to, da lahko sem še boljši, kar sem bil. Ker če bi verjel, da okay, sem nek svoj nivo dosegel, ne morem več napredovati, bi verjetno se prenehal ukvarjati oziroma bi nadaljeval recimo rekreativno, ne, s tekom. Nekako me je pa ves čas gnala ta motiv je bil predvsem, da se dokažem, da sem še lahko hitrejši, ne. So pa vmes seveda bila ta obdobja in zaključek faksa, v službo, ker konec koncev s tekom čisto profesionalno je skoraj nemogoče živeti, ne. Seveda se tudi sprašuješ, kako pa kaj, ker to ne pomeni kar nekaj odrekanja je zraven, ne. In ja, ampak jaz se v bistvu s tekom ne ukvarjam, zato ker bi se mogel, ampak ker to rad počnem, ne. Če tega ne bi rad počel, v bistvu se ne bi več ukvarjal. In v bistvu to ne gledam tu, čeprav je naporno velikokrat, ampak ne gledam to kot nekaj tisto nujno, ne, bi rekel, moram iti na trening, ne, ampak to enostavno, če rad počneš, je to bistveno drugače, to takrat, ko ti je težko, ne. Ja. Skratka, imaš neki občutek noter, neko energijo, ki pač veš, da moraš, ne? Oziroma si želiš, ne? Tako, Temu reče tako. eno poslanstvo ali kakorkoli, ne? Skratka, in do tega treba priti. Imaš mogoče še idejo, kako priti, recimo, ne, ljudje, ki to gledajo, ne? Ni vsak tekač, ne? Nima vsak, bom rekel, podobnih izkušenj, ampak kaj bi recimo rekel, kaj je potrebno, no? Da narediš, da najdeš, bom rekel, neko svojo strast, nek smisel, recimo, in tako naprej. Zdaj, kdor tega nima, mora mogoče malo raziskovati. Pravzaprav, mogoče probati več stvari. Ja. In včasih ni nujno, da bo to prva stvar, ko se bomo lotili, ne? Ampak jaz pravim, če se ne ukvarja s športom rekreativno, naj se ukvarja s tistim, kar rad počne, ne tisto, kar je fajn, da bom, ne vem, shujšal ali pa kar je Ja. zdravo. Ker če boš delal to sem zato, ker je to, ne vem, dobro zaradi hujšanja in tako naprej, ker je nekdo rekel, da je to dobro, to na dolgi rok ponovadi ni najboljše, ne. Važno je bilo kaj, ali je to tek, ali je kolesarjenje, košarka ali kjerikoli drug šport. Samo, da to rad počneš, ker boš šel večkrat, recimo, se boš večkrat potem ukvarjal, ne bo ti to breme, ker boš si želel iti, recimo, športati in potem bo lažje. In zdaj, kdor pa še ni recimo to ugotovil, mora pa probati mogoče več stvari, ne. Ker
Se pravim, mislim, ogromno športov je zdaj, ne? Posebej v mestih, je zdaj smo Slovenci tak zelo športen narod, ne? V res ogromno športih, ne? In mislim, da se ponuja res veliko priložnosti, ne? Tako da se v bistvu vsak lahko bi nekaj najdu zase, ne? Ampak zakaj pa misliš, da je recimo šport prava rešitev, oziroma zate itak, ti si športnik, ampak zakaj misliš, da je šport dober kot neko orodje za to, da se počutiš boljše ali pa da najdeš nek smisel in tako naprej? Zakaj šport? Jaz mislim, da sama aktivno zelo pozitivno deluje na telo, to je v osnovi, hkrati pa tudi psihološko. Ne? Enostavno pač sprostilno deluje, poživljajoče za telo, konc koncu velika sam lahko povem, ali pa marsikaj rekreativni tekač bo povedal, prideš domov utrujen, si ti ne da, greš ven neki kilometrov teč, prideš nazaj, bi rekel, bolj spočitko prej. Ne, tu sem dokazuje, da dejansko mogoče tisto breme iz službe, ko ga imamo, ga damo ven med tekom, gremo ven v naravo, se telo sprosti, glava se sprosti, se v bistvu energijsko pravzaprav napolnimo, čeprav v bistvu bi rekel nekdo, ja, si bo še bolj zmatran prišel. Ne? Ja, ja. Ampak dejansko verjetno, kdor ne proba tega, verjetno si misli, da si to ni možno, da prideš potem bolj spočiti. Ampak je, mislim, sigurno veliko pozitivnih stvari. No? Mogoče, ja, jaz športnega vidika gledam, ampak so pa tudi meditacije in tako naprej, recimo, ali pa kaj drugega. Vsak si mora najti res tisto, kar rad počne, pa se pravim, da ga to sprosti, da gre potem rad, da to počne ne kot obveza, ampak kot nekaj, v čemer uživa. Ja. Ne, to je dobra stvar, zato ker jaz sicer sem tudi športnik že odnede in vem, koliko je pomembno, koliko te spremeni, bom rekel, ker narediš nek trening, ne, ker začneš mečkin migati. In tukaj recimo tudi, ko govorimo o osebni rasti, jaz velikrat govorim o tem super stanju, ne, to pomeni, da si bom rekel v nekem takem stanju, kjer se počutiš dobro, ne, kjer si samozavesten, kjer bi imaš, bom rekel, sprejmaš dobro odločitve. In to je, bom rekel, zelo, zelo podobna zadeva, oziroma ista zadeva praktično. Ne? Ker jaz, da recimo, da gremo super stanje, gremo recimo tako, da skačem, da nim neki hitri gibe in tako naprej in se s tem, bom rekel, s telesom, s fiziologijo, ne? Pripravljam do tega, da čutim, bom rekel, neke občutke na ta način. In isto je pri teku, ne? Ko reš enkrat teč, ko prideš nazaj, ne? Tako bi si rekel, ne? Prej si lahko zmatram, brez energije, slabe volje, negativen, ampak ko prideš s teka, teh občutkov nimaš, ne? Tu skoraj, če jih hočeš, jih ne moreš imeti, ne? Ker pa s tekom dobiš nekaj res dobre endorfine sreče in tako naprej, ne? Neke dobre občutke, prešvicaš se, daš, bom rekel, v glavo na pašo, ne? Ker velikrat je tako, da pa smo preveč v glavi, ne? In zaradi tega potem se počutiš boljše, ne? Tako da ja, evo, za vse tukaj, ki gledate ta stanje, ne? Super stanje, bom rekel, je zelo, zelo lahko dobiti s tekom. Ali pa s kolesarjenjem. Ali pa če je to ping-pong, verjetno, ne? V bistvu je, da boš večkrat, da boš delal svoj dan, ne pa da ga špetkrat več, zato je to bolj zaskušati, ne? Ampak da nemaš nekaj dolgo časa, ne? To je to. Vita, povej mi v bistvu, kaj so tvoje trenutni največje izzive, no? Kot športnik ali pa kot človek, s čim se ukvarjaš danes, kje imaš ti težave? A imaš še težave v življenju ali nimaš težav? Mislim, vsak jih ima, tudi jaz nisem brez njih, ne? Ja. Tako da zdaj, ja, mislim, zaenkrat, zdaj, če grem na športno področje, no, cilji so tekmovalno pač biti uspešen, nadgraditi te rezultate, ko sem jih dosegel zdaj. Spomladi sem imel kar uspešno sezono, tako da upam, da mi bo to v nadaljevanju uspelo še nadgraditi. Tako da zaenkrat pa, ja, mislim, službo sem zadovoljen, rečemo, da štima je stvari, no, da sem lahko meren, tudi na drugih področjih, tako da ne vem, no, da bi postavil kaj tako specifičnega. Mislim, so vsi, vsak ima kakšne vsakodnevne pa tako malenkosti, no, ki jih pač premagujemo. Ne. Ampak ja, gledamo pozitivne stvari. Ne. No, super. Ja, ker veliko ljudi, recimo, verjamem, da imajo kakšne težave, kakšne izzive, recimo, s katerimi se dnevno ukvarjajo, ne? Ko pa enkrat, bom rekel, imaš tak odnos, ne? Da vidiš dobro vseh stvari, da se z vsake stvari nekaj naučiš, ne? Pa ko prideš do tega nivoja, kot je Mitja zdaj, ne? Se pravi, da nimaš nekih velikih težav, ampak si jih moraš samo ustvariti. In kako si jih Mitja ustvariti, kot da imaš nek visok cilj, ne? Kaj bi rad dosegel, kaj bi rad naredil in potem dejansko sam sebe prisiliš, da rasteš, ker
Tukaj jaz recimo večkrat tukaj rečem, zakaj se tudi imenuje tale podcast Rast, zaradi tega, ker ko, najem, roža, ne, ko roža ne raste, ne, roža propada. In isto je tudi mi, isto je za odnosi, isto je, bom rekel, športov in dokler ne, če ne treniramo mišice, ne, ali je to možganska mišica ali pa pač na telesu, ne, potem ta mišica propada. In zato je, bom rekel, vsak lahko najde nekaj svojega tukaj. Ne. Vsak bom v bistvu nek, neko tako, mora najti svoj, bom rekel, svoj gušt, kako se temu reče, ne, da najde, bom rekel, nekaj, ko je všeč in potem temu sledi. Ampak isto časno, brez akcije, ni pa nič. Ne. Mitja, kateri je, bom rekel, največji uspeh, ki si najbolj ponosen na njega v življenju do zdaj? Kaj bi rekel? Ja, v bistvu na osebnem področju družina, sigurno, ne, imam hčerko, zdaj, če pa z tekmovalnega vidika gledam, bil je nekaj uspešnih rezultatov, no, ampak recimo osebni rekord na 1500, konc koncev, mogoče gledam tudi zdaj, zakaj najbolj, ne, da ga izpostavim. Pravzaprav zato, ker meni so najbolj dragocene ali pa najbolj pomembne tiste stvari, za katere sem se mogel najbolj potruditi. Ne? In to mi je v bistvu polje tudi največja neka vrednost pri meni osebno. Ne? Tako da to, no, mogoče to, da sem v bistvu bil uspešen kot tekač od 800 metrov do maratona, no, to je v bistvu zelo zelo redko, no, da bi tak širok razpon takačov bil. Tako da, ja, pač državni rekord imam v dvorani tudi na 1500 metrov, to je še tudi nastop na svetovnem in evropskem dvoranskem prvenstvu. Recimo so taki malo bolj pomembni dosežki bili. Tako da, ja, no, tako. Ne, super, mislim, imaš res velike lepe uspehe, no, si tudi mogoče malo skromen, bi lahko še morski povedal tle, ne, ampak ne samo menim, recimo, tudi tistim, ki gledajo zdaj, ne, da recimo ljudje recimo najprej, kljub temu, kljub vsem uspehom, ki jih imaš, ne, si najprej omenil hčerko, ne, in zdaj ne pomem, to je poanta vsega skupaj, ne, koliko pomembni so odnosi, koliko pomembna je družina, ne, ljudje, ki imaš okoli sebe in tako naprej, kar koli v življenju, bom rekel, se ženeš, sediš, želiš doseči in tudi, kaj dosežeš, ne, lahko si še tukaj zadovoljen, ampak nobena stvar ne prekaša, bom rekel, družina, ne, odnosov, tega, kar imamo v bistvu, teh medijih stvari, ki niso mehne, ne, ki nikako niso mehne, te stvari, ki jih imamo včasih, bom rekel, za nekak, kako ne temu rečem, za, ja, da pač, tako je, ne, tako pač je, to pač imamo. In, ja, ker tudi recimo, no, če te lahko sem prekinem, ja. Recimo šport, to je, to bo, rečemo, del življenjskega obdobja, ne, družina pa je v bistvu od mehenga, ko si bil, ki te v bistvu odvigne, te nauči vsega, plus potem, ko si ti starš oziroma partner, da to nadaljuješ in je v bistvu tako ali drugače v bistvu čez celo življenjsko obdobje. Ne? Šport je pa samo del obdobja in konc koncu tudi, ko, če ti v športu ne gre ali pa če ti gre, je v zadnji vedno družina. Ne? Prideš domov in te bodi si na takšen ali drugačen način podpera. Ne? Ja, ja. Rekel, na nek način je tako kot služba. Ne? Ja, služba je, ampak prideš domov, je pač vsak dan družina. Ne? Tudi, ker ne bo službe. Ne? Ja, zato je res treba to oceniti. Ne? In ne vzeti kot samoumevno, ne? Da imaš družino, da imaš partnerja, da imaš otroke in tako naprej, da imaš starše. Ker čas gre tu hitro naprej, da je res preveč škoda. No? Ne živeti dobro. Ne? Zato se o tem tukaj pogovarjamo. Ja. Tukaj, ampak da mi povej, kaj pa zdaj pa recimo vse te uspehe, ki se dosegel, ne? Pa jaz recimo to vem, ja, za 1500, no, to je bil res tvoj paradni kon, ne? In res je mu ful in rezultate noro dobre, pa tudi še više cilje, veliko više cilje, kakor se spomnim, ne? Pa potem neke poškodbe, pa potem neke druge stvari, ne? In zato pravim, da se zelo veliko naučiš v športu, ne? Metafor za življenje, ne? Ker pač ne grejo stvari po planu, ne? Na neke stvari ne moreš vplivati, ne? In potem moraš pač najti v tisti situaciji pač kar lahko in iz tega stisniti največ, ne? Kaj misliš, da je ključna stvar, da lahko dosegaš nekaj, bom rekel, res take uspehe, kot si ti dosegel, no? Kaj mora imeti človek, da dejansko lahko to doseže? Kot metafora. Zdaj, ali je to šport, ali je to kaj drugega, kaj rabiš? Eno je biti fokus, se pravi, da to, kar si res želiš, da si fokusiran na to. Super. Drugo je, da si se pripravljen za to potruditi. Se pravi, pač dejstvo je, da nikoli ne gre samo, da bi se uspenjal, ampak pač bodo vmes paci in tako naprej. Ampak takrat, če imaš
cilj visok ali pač kakršen ga že imaš, pač moraš nadaljevati, ustrajati, ne. A da se nekaj vprašam. Da se nekaj vprašam. A če bi imel recimo, ne vem, kaj ne rečem, zdaj si imel recimo cilj, da boš pretekel, ne vem, 1500 metrov, koliko si imel cilj? Ja, jaz mislim, da je tam 3:38 bi bil tak realen cilj, Ok, recimo. to je noro Lahko drugače. mogoče še hit. Tisti, ki se nas poznani, malo pogledamo. Ampak recimo, ne, če si daš tak cilj, ne, potem tudi dejansko sprejmeš neko odločitev, ne, neko veliko akcijo in potem greš v akcijo. Ne. Če bi imel ti cilj po recimo, ne vem, 4 minute, ne, koliko bi se potrudil? Sigurno bi bil pristop že malo drugačen, tako rečemo, manj Ja. profesionalen, Ja. sigurno manj bi se odpovedoval drugim stvarem. Tako da ja, definitivno nižji cilji pomenijo, rečemo, malo drugačen pristop, tudi mi drugače funkcioniramo, ne. Se konec koncev isto v življenju nas cilji, po mojem, že so tisti, ki nas ženejo naprej, ne. Ja. Tako da jaz mislim, da morajo biti sicer postavljeni relativno visoko, ampak še dosegljivi, ne. Da nas motivirajo, da smo zmeraj v tistem, da nas ženejo naprej, ne. Tako da zdaj, če so cilji preniski, ko ga dosežemo, je to to, ne. Zdaj si moramo, ali si zdaj novega postavimo, če si zdaj novega postavimo, mogoče ok, ampak da ni pa tisto, da zapademo, bi rekel, potem v neko tako drugačno fazo. Tako da mislim, da so cilji v bistvu taka naša glavna motivacija, no, za Ja, delo, ja. da smo, da nadaljujemo, no. Tako, in to je In pomembno. konec koncev je zelo naše to lahko, ni poanta samo to, ko dosežemo cilj, Ja. ampak v bistvu cela poanta je ta pot. In tudi zato mogoče, ker sem prej omenil, ne, zakaj meni 1500 recimo ene izmed bolj dosežkov, najbolj pomembnih, ravno zaradi te poti, ker sem vem, kaj sem mogel za to narediti in kakšna je bila ta pač pot in zato mi je v bistvu konec koncev to bolj pomembno, ne. Pa bi mogoče za nekoga bilo nekaj bolj drugega pomembnega, ampak jaz vem, zakaj sem mogel recimo za ta dosežek narediti. Si konec koncev, primer za nešportnika, izpiti na faksu, za katerega si bolj vesel, ne. Ti, ko izveš rezultat za en težek izpit in ga narediš, si vesel in ono, neko zadoščenje. Kaj pa tisti lahek izpit, ne, recimo, ko si že kar vedel, okay, se to bomo pa naredili, ne. Takrat ni tistega zadovoljstva enazga, ne, v primerjavi s tistim nekim težkim, ne. Se pravi, če rečemo nek spet cilj, visok cilj pa nizek, ne, je Ja, čist ja. drugačen občutek, ne. Kako pa veš, da si postavil ta pravi cilj, no? Ker tukaj recimo sploh športniki moramo vedeti, oziroma morate vedeti, ne? Kako postavil cilje, se pravi, mora biti dosegljiv, si rekel, ne? Ampak zdaj dosegljiv to je tako, ne? Zelo hitro mislim, ljudje včasih se ne cenimo dovolj, oziroma ne, mislimo, da smo sposobni do neke mere, no, ampak smo verjetno sposobni več, ne. Zdaj, kako postaviti nek tak ta pravi cilj, ki te žene naprej, no, ki mu verjameš kot prvo, no, pa kot drugo, recimo, ki je tako visok, da te še vedno v bistvu vrže s postelje in da narediš to veliko akcijo. Kako postaviti cilje? Tukaj si ti verjetno močan. Ja, to je mogoče sicer kar ena taka stvar, ker je relativno težka na nek način, da si res postaviš pravo letvico na kaj, do kje lahko greš, ne. Zdaj, tukaj se mi zdi, da je dosti pomembno tudi okolica, ne, tvoja, da imaš prave ljudi okrog sebe, ne vem, ti mogoče tudi poznajo, konec koncev lahko tudi mogoče sodelujejo pri postavljanju cilja, ne. Hkrati pa te kasneje tudi podpirajo, ne. Zdaj, če grem jaz zdaj na športni nivo, je tukaj veliko vlogo imel trener tudi vedno, ne. Z njim so v bistvu si postavljala neke cilje. Mogoče pa zanimivost, recimo jaz sem si že pred leti sicer za maraton, ko sem že presedlal za maraton, postavil nek cilj, pa se zaradi poškodb potem malo so se stvari spremenile. In si se potem pač neke bolj postopne cilje postavil, ne, in včasih tudi to mogoče v redu, ker nisi toliko obremenjen, ne. Da nisi s ciljem preveč obremenjen, ne, in greš v bistvu korak za korakom,
In ko se ti stvari začnejo odpirati, oziroma ko vidiš, da se jim približuješ, te mogoče to dodatno potem spodbudi. Ne? Ampak spet, ne, ko nek cilj dosežeš, si mogoče kasneje pa spet nekaj nov korak naprej postaviš, ne, da se ne zadovoliš. Ne? Zdaj, to, kar so zdaj povedala, je dejansko sledeče, ne, da kot prvo moraš res poznati področje, na katerem si postaviš cilj, ne, ker potem si lahko, bom rekel, najdeš, ne, ta pravo, bom rekel, ta pravo nivo, ne, ki te bo v bistvu dvignil in istočasno, ki je dosedil. Ne. Po drugi strani, fajn je tudi, bom rekel, neke manjše cilje vmes, ne, da že vmes čutiš, da si nekaj naredil. Ne. Zanima me tudi, Mitja, a potem recimo te manjše cilje, pa manjše uspeha praznuješ, a si vesel, mislim, veš, jaz recimo tudi, ki se velikrat pogovarjamo o tem, da je treba praznovati male zmage. Zaradi tega, ker, veš, če se praznuješ veliko zmago, to je, bom rekel, v primeru športnika, ne, ti da tečeš recimo državni rekord, ne, to se zgodi enkrat, ne, ampak ti imaš, bom rekel, trening dvakrat na dan, ne, leta in leta. Ne. In če ne praznuješ malih zmag, potem je težko in to je metafora za življenje. Isto, bom rekel, velja za poslo, za odnose, za osebno, bom rekel, rast, karkoli. Koliko je to pomembno, da praznuješ male zmage? Praznuješ? Se strinjam, ja. Mislim, jaz sigurno... Zmeri so neki dolgoročni cilji, oziroma nek dolgoročen cilj, pa hkrati tisti vmesni. Ne? In konc koncu ti vmesni so stopničke do tistega končnega. Ne? In ja, v bistvu itak moraš biti vesel teh sprotnih korakov, pa v bistvu napredko. Jaz se spomnim mogoče pred leti, ko sem še na stezi tekmoval, pa sem bil z nekim Norvežanom skupaj v sobi, ko smo bili na tekmi, pa sem takrat otekel osebni rekord. Ne? Pa nisem bil ravno zadovoljen, ne, recimo. Pa on ni mogel razumeti, čak malo, kako nisi zadovoljen, si, nikoli še nisi tu hiter tekel, zapravo, to si še do zdaj najhitrej, pa nisi zadovoljen, ne, recimo, ne, pa se kar malo zamisliš, pa pismo si res, ne. Nikoli nisem šel, kako bom zdaj z osebnim rekordom, pa nisi zadovoljen, ne. Tako da pol, ne, v bistvu malo spremeniš razmišljanje, ja, si res, pismo, nisem še nikoli tu hiter tekel, zakaj, mislim, moram biti zadovoljen, ne? Si tudi nikoli ne veš, ko greš osebni rekord, ali ga boš dejansko še enkrat potem izboljšal, ne? Zmeraj je tak, ne? Mogoče ne, mogoče je tisti zadnji, ne? Tako da mislim, da moraš biti res, ja, s tistem zadovoljen, ker nikoli ne veš, mogoče se bo enkrat se bo konc koncu krivulja prevesla, ne? Ko boš rekel, v tistem momentu, ne? Če smo spet v tistem trenutku, če ne bo zadovoljen, ja. Pa boš čez par let rekel, pismo se bo takrat ful dober, ne? Takrat sem šel, ne? Ampak to boš čez nekaj let nazaj gledal. Ne? Takrat, ko si pa dejansko tu šel, če ne bo sceno, ne? Si spet zamudil tisti trenutek. Ne? Je prav, da si ga vesel. Ne? Tak da, ja, s ti sprodnji sigurno manjši cilji so tudi pomembni, no? In sigurno stopnička do tistega končnega. Tako. Sej, še enkrat, ne, tukaj, ko imamo visoke cilje, jih dejansko moraš imeti, da lahko veliko dosežeš, ne, in tudi veliko raj delaš, veliko več imaš energije, pešna, se strasti do tega, ne, ampak ja, če ne znaš potem malih zmag vmes praznovati, ne, potem boš tudi težko prišel delač, ne, ker dejansko lahko zgubiš upanje in zgubiš, bom rekel, vse, ne, ker v športu sploh, ne, ker šport je velika, velika metafora za življenje, ne, karkoli počneš dejansko na koncu, ti rata mogoče enkrat, ne, da rataš, da tečeš državni rekord, ne, ali pa osebni rekord, ali karkoli, ne, to se ne dogaja, bom rekel, ves čas in sploh, ker postaviš boljši, ne, teže, bom rekel, te omejo premikati, ne, in zato je to zelo pomembna zadeva, ne. Veš, kaj me zanima, Mitja, kako pa ti recimo čustveno, katera čustva na dnevni bazi čutiš? A bi lahko recimo zelo naštel tri čustva, ki jih čutiš vsak dan? Mi grede, vmeske razmišljaš, no? Tisti, ki to gledate, ne? Pomislite isto doma, ne? Katera čustva na dnevni bazi čute, ne? In a so to dobra čustva, a so to slaba čustva, ne? Pa gdje ti si mogoče nekaj zapisati ta tri čustva? To je ena taka dobra vaja, no? Ki je meni spremenila življenje, pa ne pretiravam. To so malenkosti, ki niso malenkosti. Tako smo prej govorili glede hvaležnosti, ne? Niso malenkosti. Sem, če imaš fokus drugje, popolnoma drugo življenje, kot če imaš fokus na preteklosti, na nekem slabem, ne? Skratka, katera tri čustva imate na dnevni bazi? Mitja, kaj bi rekel zase? Ja, jaz recimo delam pač služba v trgovini in delam tudi s strankami, ne? In so včasih, da imaš pozitivne in negativne izkušnje, ne? Si to so pač bolj kratkotrajne stvari, ne? Ampak konc koncev imaš recimo včasih res take pozitivne ljudi, ki te v bistvu čist neko malenkostjo polepšajo dan. Pa ne govorim zdaj samo o strankah, ampak nasploh. In včasih se res, bi rekel, čist malenkost, ki ti lahko čist dan, kar malo razmišljaš o tem, ne, ono, pozitivno, ne.
Ja. Tako da imaš pa seveda tudi tiste malo manj prijetne, negativne stvari, ki so pač začasne, mogoče se te malo dotakne, malo kakorkoli. Tako da jaz zdaj, kaj bi rekel, prav tri različne čušte, ne vem, no. Pa tiste, ki imaš ponovat največkrat na dnevni bazi, recimo, ki imaš tako največkrat, da so res skoraj vsak dan, da jih čutiš. Ne vem, kaj bi zdaj res tako izpostavila, res. Mogoče jaz povem, no, zase ta prvo, ne, da boš malo, mislim, čitko, jaz vsak dan čutim hvaležnost, ampak to je odločitev, ne. Vsak dan čutim hvaležnost, vsak dan čutim pogum in vsak dan čutim, bom rekel, veselje do tega, da lahko živim tako, kot živim. Ker imam res, mislim, res imam fokus na hvaležnosti, no. Ker ko imaš tak fokus, ne, je to popolnoma drugače, kot sem imel pred leti, ko sem imel fokus na tem, česa nimam, česa še nisem ustvaril, česa nisem še naredil, kaj mi manjka v življenju, kaj mi ni ratalo, lahko nadaljujem, ampak kaj ne bom, ne. In ko imaš tak, bom rekel, fokus, oziroma ko razmišljaš o teh stvarih na dnevni bazi, imaš popolnoma drugačno življenje, drugačne odločitve sprejemaš in se ti dogajajo pač druge stvari, ne. In zato sprašujem, ne, kaj sem vam rekel, začel to trenirati in zato tudi tisti, recimo, ki ste doma naredili tole vajo, ne, ampak še boste, pogledajte ta tri čustva in če vam niš všeč, zelo enostavno pač jih spremenite. Da tista tri čustva, ki želite, celo kaj bi rad na dnevni bazi občutil, ne. A je to sreča, zadovoljstvo, a je to smeh, recimo smeh je tudi pri meni zelo pomembna vrednota celo, no. In hočem čutiti vsak dan, se hočem smejati vsak dan, ne glede na vse. In potem imaš fokus na teh stvarih in dejansko jih razmišljaš o njih, si nekako pomenikov tudi na štima življenje, da potem to čutiš. In temu se reče potem tudi kvaliteta življenja. To je en izmed orodij, no, ki te potem lahko pripelje do tega, da se počutiš fajn. Ker tako, ki se treniramo, ne, oprosti mi, te zdaj sem tako par stvari povedal, ker se mi zdi, ja, tudi treniramo negativno čustvo, ne, z, ali to bom rekel na šihtu, v službi, ali to bom rekel z partnerjem, ne, ali to bom rekel nekako, ko se pogovarjamo recimo na pijači, ki je tako naprej, ne, pa si včas tako jezen, pa si včas zafrustriran, pa potem gledaš dnevnik, ne, kdor gleda dnevnik, jaz ne gledam televizijo že 15 let, zato ker pač mi ne koristi, ne, in tudi vi, če gledate, raj ne gledajte dnevnik, ker vam ne koristi, kar je nujnega bote zvedel, ne, ampak če gledaš dnevnik, imaš samo tistih pol ure, ne, koliko časa traja, imaš tukaj niš čustvo lahko, ne, lahko imaš od jeze, razočaranja, strahu, do ne vem česa vsega, ne, in to so čustva, ki jih jaz recimo ne želim. In če jih ne želite, prvi korak, ne gledajte novic, ne spremljate časopisov, ne berte, ne vem, taki zadev, ne. In kukor bom rekel, treniramo pod zavesto sicer, ne, taka čustva, ki niso okej, in nam potem dejansko krojijo življenje, ne, lahko na isti način kreiramo dobro čustva, tiste, ki si želimo, na zelo enostaven način. In zato tega ljudje ne počnemo, ne, ker je preveč enostavno, ne. Pač fokusiraj se na to in išči, kje boš našel smeh, kje boš našel srečo, kje boš našel hvaležnost. In včas, če misliš, da nimaš biti za kaj hvaležen, ne, zakaj bi pa lahko bil, če bi se res potrudil? Začni tam, ne, ker včas res ne veš, zakaj bi lahko bil hvaležen, ne. Si vse ti potrebe, neč ne gre tako, ki bi ti rad, ampak to je trening, to hočem vedeti. Tako, kot je šport, ne, ko treniraš mišico, tako je v glavi, ne, ko treniraš, bom rekel, odnos do življenja, do sebe, ki lahko spremeni potem tebe življenje in ljudem okoli tebe, ne. Malo sem se razgovoril, ampak si se spomnil kakšnega čustva, ki ga imaš na njeni bazi? Ja, recimo mogoče zadovoljstvo, no, tako da bi rekel. Naj recimo konc koncu, če grem spet na športni vidik, z vidika treninga, ja. Konc koncu vsak trening upravljen je neko zadovoljstvo, ne. Posebej, če je težek sploh, ne. Ja. In to mogoče neka taka stvar. Mogoče, če smo že v hvaležnosti prej govorili, ne, oziroma tako, mi danes recimo primer en tak deževen dan in tako naprej, pa je bilo recimo, se spomnim v službi, a ni fajn, ko smo pod streho, lepo na toplem, eni more dejansko službo delati na prostem, dejansko na dežju in tako naprej, mi smo pa lepo na toplem, da se ne rabimo sekirati in tako naprej, ne. Čisto taka mehna stvar bi rekel, ne, ampak ja. Lahko bi rekel, no jo, danes je dež, pa on, zakaj bi se pritožil, če sem na suhem lahko recimo, ne. Tako je mogoče tako malenkosti, no. Ja, ampak tukaj si zdaj rekel, ne, to so malenkosti, ne, ki jih lahko narediš v trenutku, ne, je malenkost za trenutek, ampak je to definitivno ni malenkost za življenje, ne. Ker ko živiš nekaj v življenju pač počet, doseč, ko živiš živeti dobro, ne, je to velika, velika stvar, ne, kako se ti počutiš, ne, kako se ti v bistvu v življenju nekako, kakšen odnos imaš do sebe, do drugih in tako naprej, ne. Veš kaj, prej si omenil tudi recimo ljudje okoli tebe, ne,
koliko so pomembni. Zdaj, družina, so se tudi prej mečkem dotaknila, koliko je pomembno, da imaš doma recimo ljudi, ki te podpirajo, zdaj, ali je to za šport, ali je to za posel, ali je to za kaj drugega, pa kako take ljudi najti, oziroma kako razmišljaš ti o teh ljudeh okoli tebe, no, ki jih imaš? Ja, jaz mislim, da je to zelo pomembno, ja, se ni to nič novega, no, da pravzaprav imaš ob sebi res tiste ljudi, ko mogoče podobno razmišljajo, te podpirajo, tako in drugač. Zdaj, kako jih najdeti, ne, sicer neke take enostavne formule ni, ne, se mi zdi pa, da je to ta energija, konc koncev, ki jo sami vdajamo, ne, da vidi pripomore, da najdeš sebi ali prijatelja ali partnerja, podobnega, ne, in se pravi, mi če pridemo v družbo neko in vam, ne vem, ko so različni karakteri, ja. In definitivno nekdo, ko nam ne ustreza, glih ne bomo šli takoj, mogoče glih njemu, ne, če nam ne odgovarja, ne, tisti, ko pa nam mogoče, se bomo pa z njimi lažje v bistvu spoprijateljili, ne, in po mojem je ta način, no, v bistvu se pravi, kakšno energijo imamo mi, kako razmišljamo, da v bistvu sebi kompatibilne najdemo v bistvu na tak način, da na dolgi rok edino pač to. Zato se mi zdi zelo pomembno, da smo taki, kakršni smo in ne taki, kakršni, kakršni naj bi bili, ne. Ker če bomo takšni, okolica hoče, bomo mogoče napačne ljudi privabili k sebi, ne. Ne bomo, v bistvu bomo drugačni, kot jih sami hočemo, ne. Pa tudi za nas ne bo dobro, čeprav. Po eni strani se sami ne bomo dobro počutili, hkrati bomo pa še v bistvu rečemo privlačali ljudi, ki v bistvu niso z nami mogoče to kompatibilni, ne. Ja. V bistvu bo to slabš za nas, ne. Tako da mislim, da je dosti pomembna ta energija, v bistvu, ki jo odajamo takšni, kakršni pač smo, no. Ja, jaz bi tukaj sem dodal, da je pa tako, ne, da če si recimo človek, ki je, bom rekel, precej negativen, ki ima slabo energijo in tako naprej, se to vsak sam zase ve, ne. Jaz sem bil en izmed teh, ne. Potem tako ljudi privlačeš, ne. In to bom rekel, ni to pomembno, kaj drugi mislijo, kakšen bi ti mogel biti, ne, pa kakšen bi ti rad bil, ne. In zato govorim tukaj o osebni rasti, ker lahko postaneš tist, kar želiš, če imaš fokus na tem, ne, če veš, kaj bi rad, če imaš res jasne cilje, ne. In potem dejansko, ko postaneš najboljša verzija samega sebe, če se tako izrazim, ne, potem lahko take ljudi privlačeš, ki jih si sam želiš, ker v vsakem primeru privlačeš ljudi v svoje življenje, ne. Ali imaš dobro energijo, ali imaš slabo energijo in tako naprej, ne. Zato je vedno fajn, da začnemo vedno pri sebi, ker mi lahko sebe kontroliramo, kaj praviš, Mitja, da sami sebe kontroliramo, druge pa v bistvu ne moramo, ne. Ja, se strinjam, ja. Ja. In zaradi tega se pravi, je to pomembno, ne. Povem mi sem tako, no, kaj pa ceniš, bom rekel, pri ljudeh, ki so v tvojem življenju? Kakšne ljudi, bom rekel, si želiš imeti v svojem življenju ves čas? Po eni strani imam, so mi najbolj, recimo, kako bi rekel, bolj skromni oziroma realni ljudje, okay. Ki niso, rečemo, tako izstopajoče, kako bi rekel, ne skačejo okay. Ven tako iz družbe, se pravi bolj umerjeni, pač se mogoče sem tudi sam bolj tak, no. Ja, ja, ja. Tako da, predvsem to, no, ljudje, ki so v bistvu na nekaj, bi rekel, realno, ne, se bom narobe izrazil, realno živijo, ne, kako bi rekel, pač, ne vem, no. Ja. Pač ne maram preveč ljudi, ki preveč, rečemo, skače tako iz družbe, tem stilu, no. Ki so bolj arogantni in tako. Jaz pravim tudi, recimo, ljudje, ki so bolj uspešni ali poslovno ali kakorkoli, zame so konc koncev enaki, kot tisti, rečemo, poprečneži ali kakorkoli, ne. Zame, ne vem, čistilka ali pa, ne vem, direktor, kot oseba, mesta enaka, ne. Zdaj, ja, ok, direktor je pač na nekem položaju, ampak jaz se zaradi tega, ker je čistilka kao manj hvaležno delo upravlja, ja. Ne bom drugače obnašal do čistilke, meni je konc koncev kot oseba pomembno, ne. Služba je pač služba, ne. Tako da, tako, ne, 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 si dobro si odgovoril, ker ja, dejansko je fora, kakšen človek, ne, ne zdaj, s čim se ukvarja, kaj počne in tako naprej, ne, ampak kakšen človek kot oseba, ne. Jaz veliko, recimo, rečem temu srce, no, ima veliko srce, ali nima veliko, mislim, nima,
ker začutiš, ne, človeka, ki je topil, ki ima toplino, ki ima veliko srce, ki je rad podaja, ne, ki bom rekel, si vesel, ki ga vidiš, ki dobiš neko dobro energijo, ne, je popolnoma drugače, ko pa nekdo, ki tega nima. Ne. Zato pač jaz mislim, da je fajn, da se vsi trudimo, da smo nekak take osebe, ki si želimo spoznati. Tako bi si ti rekel zase, ne, ti želiš take ljudi okoli sebe, ki so tudi tebi nek način podobni, ali pa ponovati si želimo recimo ljudi, ki so nam podobni, ali pa kakšni si želimo biti mi sami. Ne. In potem tak ljudi nekako spremljamo. A imaš ti kakšen vzornik, recimo, tako, pa koliko je to pomembno za športnika? No? Pravzaprav iskreno nikoli nekaj, da bi rekel, prav, da bi nekoga lahko izpostavil, a tako ja. Moj vzornik. Ok, ja, spremljam športnike, ko so uspešni, tako. Zdaj spet, če se tako dotaknem, ne, mi športnike ali pa neke zvezdnike spremljamo bolj ali manj na podlagi rezultatov, to, kar je v medijih piše. Ne. Ja. In zdaj, kako če bi ta oseba zdaj moj vzornik, če ga konc konca ne poznam, ne? Jaz poznam njegove dosežke, ne? Jaz pa ne vem, kako on v bistvu, prej bi bil nekdo meni vzornik, ki bi recimo ga tako poznal osebno, kakšen je. Ne pa, to je meni tako, kot bi rekel, ta direktor je ful dober, ki je, ne vem, ful uspešno firmo, ne? Recimo pa ga ne poznam, aha, ja, pa moj vzornik. Ja, mogoče njegovi dosežki so super, ne, in vse sem. Težko pa rečem vzornik, če ga ne poznam osebno, kako izpoznam sem njegove dosežke, ne. Ja, ja. In jaz osebno nisem imel, no, tako da bi bil kakšenega športnika ali pa tako izpostavil. Ne bi kakšenega zvezdnika, no. Ne, ne. Mislim, to bi všeč odgovor, ker to dejansko res pomeni, da si... da ti pomembno, bom rekel, celota, ne, človeka, kdo je, ne, ne samo, bom rekel, ali nek, kako se temu reče po slovensko, titula, ne, recimo direktor, ali pa pač, ne vem, kukrkol, ali pa recimo nekdo, ki ima ful dober rezultat, ni dovolj, ne, da ti lahko vzor, ne, celo ti gledaš kot celoto človeka, ne, in tu se mi zdi, da se to čut, ne, pri tepa, veš, da ceniš človeka kot človeka in ne kot nekoga, ki pač ne bi bil nekaj in tako naprej, ne. To je super, ja. Veš kaj, kaj pa žena, otroci in tako naprej, no, družini nisem še nič rekla. Koliko je to pomembno spet za športnika ali pa zate, no, da imaš neko tako varnost, zavetje, kam lahko greš, koliko se dobro razumete ženo, koliko, mislim, ja, povedi. Meni je recimo, zdaj že gledam spoh, ko niso več same dva, je v bistvu osnova konc koncu, da jaz lahko spoh športna karijera imam, ne, konc koncu. Ja. Pa tudi moja služba je v popoldanskem času, ne, vem, ok, hčerka je v dopoldne v vrtcu, ne, ampak popoldne treba imeti varstvo in tako naprej, ne, in treningi moji so dopoldne in popoldne, služba je dopoldne in popoldne in v bistvu je partnerka, v bistvu tista, ki spoh omogoči, da skrbi za njo in da velik časa z njo preživi, da jaz v bistvu lahko treniram, ne, tako da že tle, če ne bi bila ona tukaj pomembno vključena, ne bi imel možnosti, ne, recimo, trenirati, ne, tako da, zdaj, če povzemem, bi so ključno vlogama pri tem, ne. Štekam. Tako da, ja, je pa sigurno, kaj ščerka, vsaj tist čas, ko sem doma, pač poskušam če več, da preživimo skupaj, kakor je to možno. Tako da je definitivno drugače, kot kar takrat, ko si sam, dokler si ni otrok, ne. Ja, ja. Skratka, izbira partnerja, bom rekel, je taka zelo pomembna zadeva, ne, v življenju, ki zelo vpliva potem na te, ne, glede na to, kaj hočeš narediti, če se ne želiš in tako naprej, ne. Tudi tle v mojem vidiku, tudi z vidika karijere, ne, hkrati pa, recimo enkrat sem poslušal nekdo, ki je rekel, da je konc koncu partner pravzaprav bolj pomembna oseba, mislim, da je bilo starši povezano, ker starši so s tabo recimo do, rečemo, 20. leta, ne, pol gre že malo Ljubljana, kakorkoli, partner je pa v bistvu, ne, ok, rečemo, da se je v nekih okrog 20 let, 25 let naprej, skozi se postara se z njim, ne, se pravi, to pomeni naslednjih 60 let, ne, da si vsakodnevno skupaj, ne, in zato je res pomembno, ne, koga imaš v bistvu zdrave, ne. Ja, ja, ker to je tako, ne, pri teh partnerskih in tako naprej, to je veliko za stvari zapovedati, ampak ja, ni dovolj samo ljubezen, ne, to se sliši, da je mogoče malo negativno, pa mogoče malo praktično ali pa malo neromantično, ampak ljubezen je ena zadeva, ne, druga stvar je pa tudi, kako si ti ujemeš kot človek, ne, v stvarih jih rad počneš, ker velikrat pozabimo na to, recimo, kako je
koliko je ljubezen pač fajn, ne? In pozvamo pa na to, v bistvu, koliko smo kompatibilni, ker če ti živiš neko življenje, kjer se moraš skus ves čas prilagajati, ne? Sej, vsi se moramo prilagajati, da je jasno, ne? Ali da se moraš preskus prilagajati, pa biti dejansko ne ti, ne? Da ne moraš živeti svojega polnega potencijala, svojega polnega življenja, pa si z nekom, ki si ter je ljubezen in vse, ne? Na dolgi rok to ne more iti, je smisel, ne? Zato, ker res kljub vsemu, ne? Če ne delaš tistega, kar rad počneš v življenju, potem ne moreš biti tudi ti. Ne? In potem ti ne moreš dati kot človeku. Ne? In on ne more tebi dati. Ne? Zato se mi zdi res ključna stvar, da najdeš nekoga, ki ti je, s katene se ful ujemeš, tudi bom rekel, pri raznih takih stvari, ki bomo te vedel, se pravi, veš, to, da si pomaga tem drugmu, ne? Pri karieri, pri raznih ciljih in tako naprej. In če je to kompatibilno, če so oba recimo tukaj zadovoljna, potem je to super. Ne? Ampak ja, ni dovolj samo ljubezen včasih, ne? Mora biti v bistvu tudi ostale stvari, kjer se poklopijo, da je lahko to dolgoročno potem uspešno in da si izpopolnjen, ne? Na ta način. Sigurno. Ja. Da imate pač recimo podoben pogled na svet, ne? Mislim, tako, na svet. Tako. Nasploh na stvari, ne? Mislim, da če pol, da je to že kar veliko lažje vse skupaj, da imate podobne interese in tako naprej, ja, ne? Ja, ja. Da je to zelo pomembno, ne? Se strinjam. A tvoja žena tudi teče sicer, ali niti ne? Je manjše obdobje, potem seveda, odkar je hčerka, pa tako naprej, takrat je v bistvu nehala, drugače pa je ne dve, tri leta, tako je bila tudi na, ko imam rekreativno vadbo, ko imamo, no in je takrat v bistvu sva skupaj pravzaprav bila, no. No, super. Si jo navdušil nad tekom, praviš? Tudi malo, ja. No, super. Evo, tukaj še eno vprašanje od Marko Tomažina, ki ga dobro poznaš, verjetno, no. Ko treniraš, se verjetno tudi tebi zgodi, da ni rezultatov, ni napredka, glede na vložen trud. Kako se s tem soočiš? Ja, dobro vprašanje, ja. V bistvu, čas je, lahko treniraš celo več, kot sicer, pa ni rezultatov, ne. Ja. To je glih. Umetnost športa in vrhunskega treniranja, ne, kaj daje rezultate in tako naprej, ker ni enostavne formule, ni, rečemo, jaz treniram za maraton, zdaj pa vsi po istem kopitu treniramo, en bo dober, en ne bo, enostavno ni, vsak je malo drugače. Ne. Zdaj, ko pa ni rezultatov, predvsem se moraš vprašati mogoče, zakaj jih ni, oziroma kaj bi bilo lahko narobe. Ne? Se pravi, da iščeš mogoče tiste napake v treningu, kaj si mogoče drugače delal, kar sicer. Se pravi, kje bi lahko stvari izboljšal. Ne? Tako da to se mi zdi zelo pomembno, da naredi samo analizo treninga, ne vem, po neki sezoni. In v bistvu, ko časa lahko to mehne stvari, ne? Včasih mogoče mora samo mehne stvari spremeniti v treningu in daje to že nek rezultat. Lahko je regeneracija, lahko je prehrana, lahko je v samem procesu treninga nečesa manjka, včasih celo preveč lahko. Ne? Tudi to je lahko možno, ko takrat ravno, ko preveč treniramo, da bomo boljši, se ne spočijemo dost in v bistvu doživimo kontraefekt. Ne? Je pa ta umetnost, ker smo si vsi različni, ne moramo vsi isto trenirati. Ne? Se pravi, dva tekača lahko isto trenirata, ampak boste imela različne rezultate, ker bo en se bo na tiste treninge bolj odzval, ja. Nekatere pa pač malo manj. Tako da ključa se mi zdi pa sama analiza treninga, zakaj, kaj je bilo drugače mogoče, kakor sicer, kaj bi se dalo zboljšati. No? Predvsem to, no. Cool. Mislim, tole se mi zdi tudi zelo, zelo pomembno zadeva za življenje, ne? Metafora spet, ne? Športa. Jaz vedno iz športa vlečem metafore, ker sem se tukaj največ naučil, ne? Mislim, da nismo dobili nobenega tukaj, ki bi napisal, kaj sem jaz prej počel v atletiki, no? Tako da verjetno vsi vejo, tako da ne bom povedal, ampak nisem tekel, ne? Ampak ja, poanta je sledeča, ne? Da ko greš, bom rekel, v športu, bom rekel, ko treniraš na polno, pa ni rezultatov, ne? To se nam dogaja tudi v življenju, ne? Ali je to pri poslu, ali je to pri služenju denarja, ali je to pri osebnem, bom rekel, ne vem, telesu, se pravi, kako hočeš nekako izgledati, ali je to, bom rekel, pri osebni rasti, ne? In vedno, ja, so neke malenkosti ponovati, ne? Tiste, ki so naredijo spremembo. Zakaj malenkosti, zakaj pravi malenkosti, ki niso malenkosti, ne? Zato, ker ko nekaj malega spremeniš, recimo, ne? Na začetku, v enem dnevu, v enem tednu, mogoče ne poznaneš, mogoče celo v enem mesecu, ne? Ampak tukaj se bom rekel, začne nekaj premikati, ne? Tudi tukaj tista krivulja. Dejansko se spremeni zelo, zelo, zelo malo, ampak pa kar nekaj pa vse. Ne? In jaz sem tudi recimo pri sebi občutil večkrat, ne? Že, da kar nekaj časa ni bilo nič, nobene spremembe, ko sem delal na nekem rezultatu, ne? Kar koli to je, ali je to šport, ali je to kaj drugega, ne?
ampak potem pa kar naenkrat, če si ustrajen, pa če delaš naprej, pa če ves čas nekako tudi iščeš, kje so razlogi, ne, zakaj ni, kaj bi lahko naredil boljš, ne, vse ko prej to najdeš, ne. Tako da ustrajenost se mi zdi tudi ključna zadeva, ne. Ker ustrajenost, bom rekel, pri športniku, kot si ti, ne, je verjetno ključna osnovna zadeva. Ja, mislim, sigurno, ja. Sploh v tako zdržljivostni šport, ko zahteva kar precej napora, no, si vsak šport ga po svoje, no. Ja. Ampak ja, ustrajenost nasploh v športu, ne. Pa se mislim, da konc koncu tudi v vsakdanjem življenju je potrebna, ne. Mm-hmm. Ker tako drugače so prepreke, ne. Zdaj, če tako obupamo, če saj malo ustrajamo, ne, ne bomo nikoli, ne vem, prišli do tizga, ne. Ja. Tako da mislim, da moramo tudi, čas čist pri mehnih stvarih moraš malo ustrajati, ne, da prideš do konca. Ne. Sej, tu sem te mislil že prej vprašati, ampak bom kar direkt zdaj rekel, ker se mi zdi, da je na pravem momentu spet metafora za življenje, maraton. Ne. Tečeš recimo ne, 2 ure pa pol, oziroma 2 ure 19, koliko si ima, 18? 16. Ok, jo, sem te še malo poslavšal. V glavnem, kaj razmišljaš v tem času, ko tečeš 2 ure 16 maraton, se pravi 42 km? In moraš res v bistvu ves čas biti na polno, ker pač tečeš časom, ne, biti kaj sam sabo. O čem razmišljaš? Ja, to je kar dosti, kar me kdo vpraša. Ali me tekmo, ali pa tako nasploh, kaj razmišljaš, ne, posebej, ko toliko časa traja, ne. Ja. Ha, v bistvu, jaz osebno največ, predvsem o tem, premagujem se v bistvu, misli, čim olajšati, aha, ok, sem do tam pridem. Ok, sem še en krok, sem še v tem stilu. Ne. V prvem delu je predvsem to, da dobiš ta tekmovalni občutek, se čim manj stvari obremenjuješ, recimo, če imaš skupino tekačev, imaš fokus samo to, da slediš, recimo, okay, ne, okay. Da samo v tem podržiš. Drugač pa, da bi kaj rekel, da vtava z mislimi, da kar v nečem drugem razmišljaš, tega ni. Ker če prideš v to, to pomeni, da je padla koncentracija, tempo ponovat, če bi sam tekel, sploh pade takrat, recimo, avtomatsko, podzavestno. Ne? Ja, ja. Tako da največkrat je fokus na tempo, pa to, se pravi, ko tečemo dostikrat po ulicah in tako naprej, ok, do tam pridem, pa je samo še, ne vem, 10 km, ok, zdaj bo 10 km, samo še 3 km, pa tako naprej. Se pravi, te manjše cilje si v bistvu nekako poskušaš mentalno v bistvu postavljati, pa nikoli ne rečeš, joj, še 15 km do cilja, ne, recimo. Ampak zmeraj, recimo, o, 30 je že, ne, recimo, zdaj pa sem še v bistvu 12, ne, že 30 je, ne, v tem stilu, ne. Sem drugače moraš v bistvu obrniti, ne. Kul, kul, ful zanimivo, no, se pravi, skratka je res fokus ves čas, ne? Tako, ja. Tako. Aha, ni panika. Ja, fokus ves čas, ne, tako da imaš cilj, bom rekel, oziroma fokus na cilju, ne, in dejansko ni odstopan, ne, ker ko zdaj še enkrat nekaj drugega razmišljaš, si že ven padel, tako ki si rekel, ne. In spet pri življenju je isto, ne, ko imaš nek cilj, ko bi rad nekaj dosegel, ne, moraš imeti fokus. In če ga nimaš, te zelo hitro lahko, bom rekel, okoliščine, no, ustavijo, ali bom rekel, nekdo nekaj reče, nekdo nekaj naredi, nekaj se zgodi na cesti in tako naprej, ne. In če nimaš šest fokusa, potem ni cilja, ne. Ja, recimo, mogoče to, ko so te skupinske tekaške vadbe, ne, ali pa nekdo, ko sam teče, ne. Recimo, kdor hod sam teč, to mi gre rata izgovor, danes je to, bom jutri ali pa tako, ne. In zdaj, če imamo pa skupinsko vadbo, takrat se pa ve, takrat je termin, in imaš fokus in že veš vnaprej, v nedeljo veš, aha, ta dan imamo to, si že malo splaniraš in vse. Ja. In je že boljši fokus, ne. Te ne more to, ok, če boš imel nekaj drugega, ampak ja, ok, imam, takrat imam to. Ne? In je že boljši fokus, recimo. Ne? Recimo, en primer, ne. Se pač take stvari, spet smo pri fokusu, recimo, ne. Da vidiš tistimo, kar si se zadal, ne. Mhm. In tukaj spet bom rekel, pomembna bom rekel, ta podporna skupina, ljudje, ki imaš okoli sebe. Ne? In zdaj, če si na nekaj področju, recimo v športu, ne, potem rabeš ljudi, ki imajo podobne, bom rekel, cilje, recimo temu tako, ne, oziroma podobne vrednote in tam imaš potem neko podporo in lahko veliko več dosežeš. Ne?
In je popolnoma isto tudi v življenju. Karkoli počneš, če imaš tam neko podporno skupino, potem lahko dosežeš veliko. Če imaš pa skupino, ki te pa dol tlači, ne, potem lahko dosežeš bistveno manj. In to je, bom rekel, nekako ena taka lekcija. Mitja, a si srečen? Glavno vprašanje današnjega podcasta. A je Mitja Krev srečen? Ja, zdaj, sreče je sicer za vsakega nekaj drugega lahko. Ne? In zdaj, če gledam v bistvu svoje, glede na svoje vrednote in vse, sem srečen. Ne? In tako, kot sem rekel, sem hvaležen za tiste stvari, ko imam. Gledam predvsem na tisto, kar imam, ne tistega, kar nimam. In ja, pač na koncu, če potegneš črto, mislim, da če tako v tem stilu bolj razmišljaš, da je to to, no. In lahko rečem, ja, da sem srečen. Ej, super, sem ful vesel, no, da to slišim. Me pa vsem zanima, ki si tukaj imenil vrednote. Ne? Pravš, glede na to, kakšne vrednote imam, sem srečen. Kaj si s tem mislil? Se pravi, kaj v bistvu men pomembno oziroma, ko bi rekel, stvari, ko so men bolj pomembne v življenju. Ne? Okay. Zdaj, ali jih imam, ali jih nimam. Ne? Se pravi, te stvari, ko so men v življenju pomembne, da rečem, jih imam. In zato sem v bistvu pač sreče, ne? Okay. V tem stilu, ne? Aha, ampak kaj bi povedal, katere stvari so tu recimo, tukaj, da pač malo, ne znam, zakaj sprašujem, ne zato, ker bi te zadle vrtovate, ampak temu se rečejo pravila, ne? Ker ne du recimo, da je srečen, da pravilo recimo, da, ne vem, da je oteče recimo državni rekord, ne vem, v maratonu, se rovno, ne vem, 2.15, ne? Tudi, ne vem, 2.12 recimo, ne? Državni rekord. A veš, in če ima tak cilj, recimo, ne, oziroma tako pravilo za srečo, potem je zelo težko biti srečen, ne? In kaj hočem tukaj tudi povedati, sem tem gledal, ne, da ko imaš res visoka, bom rekel, pravila, ne, kdaj boš občutil srečo in zadovoljstvo, tako naprej boš včas težko to dosegel, oziroma velika, ne boš tega dosegel včas, pa sploh ni možno tega doseči. In zdaj, če imamo neka taka pravila, ki jih je težko doseči, ne, potem ne možeš biti srečen. Zdaj, v tvojem primeru imaš pa pravila taka, ne, ki so dosegljiva, ne, kjer lahko občutiš to srečo. Aj, tako, lahko mogoče eno zaupaš, da dam kot primer. Ne, recimo eno vrednot ali pa pomembni stvari, ko mi v življenju je, recimo, je družina, ne, recimo, da se v redu razumem z njimi, z vsemi, ne, in že zaradi tega sem itak srečen, če konc koncu to mogoče najbolj pomembna stvar, ne. Ja. Potem, recimo, ena izmed stvari je, da konc koncu takšen, kakršen sem zadovoljen sam s sabo, no, in sem všeč, da so me pa starši vzgojili tako kot so me, da imam take vrednote, ki jih imam in sem tudi zaradi tega sreče, ne. Tako da, ja, no. Super, super, vse to je to, ne. To je to, skratka, ti, bom rekel, vzemeš stvari, ki jih imaš in si zaradi njih, bom rekel, že avtomatsko srečen, ker pač so ti dovolj, ne, ker si hvaležen za to, kar imaš, ne. In tukaj še na lekcija v bistvu za danes, ne, za vse, kar gledate, hvaležnost, bom rekel, je podcenjena, no, ko govorimo o tem, koliko smo lahko zadovoljni. Seveda je treba biti v življenju uspešen, pa dosegati visoke rezultate, visoke cilje si postaviti, dosegati stvari, ki si želimo, ne. Ampak ja, če ne znamo biti v bistvu zadovoljni s tem, kar imamo, potem je vsaka stvar lahko praktično za manj. Ne. To je poanta vsega skupaj. Zdaj, Mitja, mi bomo tole počas zaključili, no, tvoja bo zadnja misel, no, ki boš tako v bistvu našim gledalcem povedal, no, kakšno pametno, kaj mi, bom rekel, nekako priporočaš, da bodo postali, bom rekel, bolj zadovoljni sami sabo. No. Med tem času mi pa je še enkrat v bistvu sem povedal, no, da poanta teh podcastov je predvsem v tem, da jih mogoče pogledate še enkrat, berete med vrsticami, si stvari zapišete ven. Vse, kar je Mitja danes povedal, je ogromno enih stvari, ki vam lahko pomagajo do tega, da ste bolj izpopolnjeni, bolj srečni, bolj zadovoljni s svojim življenjem. Ker če tega ne počnete, se praktično ne rabite, ne? Zakaj bi to počel človek. Ne? Ampak bom nadaljeval, ker mi je zdaj sem sekunda kamera šla. Oziroma, Mitja, daj mogoče ti kar zaključil misel, pa potem še ti povedal. Pa ča, mogoče bi za vse povedal to, no, da delite v življenju tisto, kar radi počnete. Mislim, da nam življenje po eni strani ponuja res ogromno možnosti za uživanje, da ne pozabimo na tiste užitke, da ni življenje samo delo, ampak da je to tist prosti čas, ko ga imamo in od tega imamo konc konco, si bomo najbolj zapomnili življenje. Cenite tiste stvari, ki jih imate, ne razmišljate o tisto, kar nimate, zmeri nam bo nekaj manjkalo, tako da, ampak gledamo res na tisto, kar imamo, pa ne nas ne povozi ta vsakdanji tempo,
ni vsak naslednji dan samoumeven, čeprav gremo vsak dan v službe in mislimo, kako bo vse, ampak res dejmo skoristiti tisti dan, ko je, maksimalno uživati in da se pravi, da ne, ni samo delo. No. Super, to si res, res dobro povedal, ne? Res pogledaj to še enkrat. Mitja, odličen, odličen odnos imaš do življenja, no, to mi je ful všeč. In kad te poslušam, bom rekel, nobena stvar, ki se je dosegel, vidim, da ni na ključe, ampak je, bom rekel, produkt, plod tvojega razmišljanja, načina delovanja, odnose in tako naprej, se mi zdi top. In tako si rekel, v bistvu res rabimo, v bistvu cento, kar imamo. Zavedati se je treba, da nikoli ne vemo, ali imamo pred sabo še 80 let, ne? 8 let, 8 dni ali pa 8 minut. Ne? In če tega ne veš, potem je treba v bistvu nekaj narediti. Ne? Recimo, tukaj imam vseme še komentar, no, pokažemo Tomaža. Jaz zmeraj mislim, da nam nekaj manjka. Ja, in da bom čist rekel povedal, ne, tudi jaz bom rekel, imam tak način razmišljanja, oziroma take možgane. Vedno mi nekaj manjka, vedno iščem, kaj ni ok, vedno iščem, kaj bi lahko bilo drugače, vedno iščem, tole bi bilo lahko boljše. In zdaj tako, bo tako, ne? Ja, ne, in sicer sej, s tem lahko živiš, ne, in s tem živiš, ne, sej tudi Tomaš je bil pri meni gost, je tudi srečen, ima druge, bom rekel, vrednota, drug način, kaj mu pomeni sreče, zadovoljstvo, ne, ampak še vedno imamo v bistvu te misli, ne, in tukaj Tomaš bi ti jaz odgovoril, pa potem mogoče ti, Mitja, ne, da je ključna stvar predvsem v tem, da ti je ok s tem živeti, ali bi rad to spremenil, ker če bi rad spremenil, potem je smislem, moje mnenje, da lahko zelo veliko narediš s tem, ko treniraš na tem, kaj bi pa rad. Da nimaš fokusa na tem, kaj ti manjka, kaj ni dobro, ampak na tem, kaj je dobro. To ni lahko narediti, še posebej zaradi tega, ker to živimo tako od malega, verjetno se naučimo tega že v otroštvu, istočasno pa potem v življenju spoznavamo ljudi, ki so mogoče še v slabšem stanju, ki mi in pol, ker mislimo, da je to ok, da smo mi super in da živimo v nekem dobrem stanju. Dobro stanje treba primerjati z ljudmi, ki so na tistem nivoju, ki so nam všeč, ki so super, ki so ok. In potem imaš lahko nek cilj, pa rečeš, ok, jaz bi rad bil tam. In zame recimo, jaz si res ne želim živeti na pol življenja, ker, ne vem, sem ga živel predolg časa. In si želim, bom rekel, življenje nekaj več, tako ki mi ti je prav, ne. Življenje ni samo delo, ni samo to, da bom rekel, nekaj dosežeš, ampak je življenje pač, da živiš v tem momentu, da znaš cento, kar imaš. In zato mogoče prva naloga zata Tomaš v tem primeru je to, da se naučiš bolj cento vsako zadevo. Iskati dobre stvari v situacijah, najdobre stvari in o njih razmišljati. Ne bo ratla čez noč, vsekakor bo ratla zelo, zelo hitro, oziroma v momentu, no, je pa treba to potem ponavljati, ne? Da bom rekel, te stvari lahko dobiš. Mitja, kaj bi ti rekel na tole? Ja, še mogoče, ja, z moje strani. Zdaj, v bistvu, ko sem prej rekel, zmeri nam bo nekaj manjkalo, nikoli ne bomo imeli vsega, ne? To je dejstvo. In konc koncu, če nam nekaj manjka, dajmo skoristiti to mogoče za motivacijo. Se pravi, če so neke take stvari, mogoče nas to lahko motivira. Zdaj, če rečem, nekdo bi zgubil manj, rekel, jo, 5 kil bi imel manj, pa bi bilo pa super. Ne? Ok, manjka ti tistih 5 kil, probaj, mogoče ne bo to motivacija, pa športa ali karkoli, pa skoristi to v svoj plus. Ne? V tem stilu, ne? Da poskušamo tisto, ne bo to neka motivacija, če že imamo skozi nekaj ta občutek. Ne? Pa mogoče, ko si prej umenil, ne, ne vemo, koliko časa bomo živeli, ali bo to več let, ni, kakorkoli. Ne. Mogoče apeliram, da vsak pri sebi se spomne, kaj pa če slučajno, ne vem, je pred mano sem še en teden, ali kakorkoli. Ne. A sem jaz svojim življenjem zadovoljen? Ali je to to, kar sem zdaj počel, vse to, kar sem si želel? Ali bi kaj spremenil, če bi imel še en teden? Se pravi, ali je to to, no? In mislim, da če se malo tako zavestimo, da malo, ali je to to, ne? Da bomo hitro pred sebi videli, pismo, ej, sej, mogoče bi pa to lahko drugače, ali pa bi to skoristil več časa za to, da se mogoče saj malo upomnemo v tem stilu, da mogoče kakšno stvar zboljšamo, no? Čisto vsakodnevno, ne? No, super, super odgovor, pa dobro si rekel, ja, lahko nam je celo motivacija, ne, da nekaj naredimo potem. Ne. In to je tisto, kar si prej omenil sam, ne, da vedno najdeš nekaj dobrega v stvari. Ne. In ti si to točno to zaradi naredil. Ne. Evo, Tomaš nam je odpisal takole, hvala obema za nasvet, zagotovo je tista oseba, ki nikoli ni zadovoljna, bolj motivirana za vse. In verjetno tudi bolj uspešna v življenju, mogoče se pa samo malo to lažim. Kukorkoli že, ne, itak vedno vidimo tisto, kar hočeš povedati, po drugi strani pa ja, če ti je to, bom rekel, Tomaš, bliže, potem definitivno lahko to motivacija in verjamem, da ti je. Istočasno pa se pravim, je pomembno, da veš, kaj bi rad v življenju, ne? Da imaš jasne cilje,
in potem ti lahko in motivacija pomaga in pomaga ti, bom rekel, odnos do življenja, drugi ljudje. Vsekakor pa sem res vesel, Mitja, no, da si se vzel na našem povabilu. So se res fajn pogovorila o takih zadevah, ki se ponovat ne pogovarjava, ne? Ponovat se bolj, bom rekel, kakšnem o športu, o rezultatih, o dosežkih, o poškodbah, nažalost, včas, ne? In mi je tole bistveno bolj všeč, no? Predvsem sem pa res vesel, da si zadovoljen, srečen, uspešen vsem, kar počneš in lej, sem res hvaležen, da si se odzval, no? Na povabilo. Hvala enako, no? Hvala za povabilo, ja, in bilo je lepo poklepetati malo, ja. No, fino, fino. Hvala še enkrat vsem, da tukaj se spremljali tale pogovor. Mi se vidimo na 7 teden v sredo ob 7. Drugače pa, kot sem omenil, že še enkrat pogledajte pogovor, zapišite si kakšno stvar, berte med vrsticami in ne omenite, da vsi tile pogovori, ki so gor, bom rekel, ostanejo na Facebooku, na YouTubeu, tudi podcast, imate na vseh podcastih, no, večjih in dejansko lahko to spremljate tudi kasneje. Meni osebno, kljub temu, da tole podcaste delam, jih pogledam še enkrat sam, isti dan si zapišem stvari ven in se ves čas hočem učiti od ljudi, kot je Mitja, od ljudi, ki so ostali na moji gosti, no, predvsem zaradi tega, ker vsak ima nek svoj način, kot smo prej rekli oba z Mitjem, ne, to je neka umetnost izpopolnjenosti, ne, za nobenega ni isto vedno, ne, ampak vsak mora nekaj sam najti. Zato pa je treba gledati ljudi, ki so nam inspiracija, vsak nam lahko nekaj da, v končni fazi pa delamo ves čas na sebi že s tem, ko spremljamo take ljudi, ki se pogovarjamo z njimi in ko delujemo, bom rekel, na način, ki nam koristi. Mitja, še enkrat hvala, jaz bom zaključil tale pogovor. Hvala še tudi tebi. Tako, se vidimo še v kratkem, v bistvu v novem mestu, mislim, da imam neko pot dol, ampak zaenkrat pa je to. Lepo se imej, fajn bodi in se vidimo v kratkem, drugače pa čez 30 let pogledala ta pogovor in se fajn nasmejiva. Si za. Tako, super, ja, sem. Hajde, čau. Lepo se imej, čau. Enako, čau. Ok, evo gremo ven. To je to. Mitja, imela sem še vedno v bistvu živo, čeprav bi mogla iti že ven. Tudi da vem, tudi piše having trouble connecting. Kukaj, ko že, lahko še kaj poveš, oziroma očitno ne. Skratka, lepo se imejte, lep večer in se vidimo v kratkem. Čau.